zelo pomembna tekma, nujno rabimo 3 točke in verjamem, da se bomo dobro pripravili na to tekmo in zmagali. Sigurno se bojo oni osredotočili bolj na branjenje in poskušali s protinapadov ogroziti naša vrata. To so zelo dobro naredili tudi v Srbiji, kjer so zmagali, zato mislim, mi nimamo nobenega razloga, da jih podcenjujemo. V zraku nekaj se zgodilo bo, zvezde so prižgane. Prvo se moramo osredotočiti sam na te Estonce doma. Nobena tekma ni lahka, tako tudi ta ne bo. Tako da maksimalno moramo naše misli posvetiti tej tekmi, potem bomo pa razmišljali o Italiji in kasneje o Srbiji.